V slovenskem domu v Monoštru je Erika Köleš-Kiss, zagovornica Slovencev v mađarskem parlamentu, na enem od številnih forumov predstavila aktualne dejavnosti in njeno delo v slovenskem porabju ter posledično tudi v Budimpešti. Zbrane je seznanila s trenutnimi razmerami življenja pripadnikov slovenske narodnosti v porabju ter pri tem izpostavila, da so se razmere v zadnjih letih močno spremenile v prid narodnostni manjšini in da se potrebno iz dneva v dan na njih prilagajati. Zato pa je potrebno v prvi vrsti dobro sodelovanje obeh krovnih organizacij porabskih Slovencev, državne slovenske samouprave ter Zveze Slovencev na Mađarskem s tukajšnjim življem, kajti le od aktivnosti manjšine je odvisna prihodnost lete. Kaj se v porabju dogaja, kaj se dogaja med Slovenci, to je pa odvisno od ljudi, ki živijo tukaj, ki delajo na narodnostnem področju kot posamezniki, ne kot politiki ali vodje kakšnih organizacij, ampak vse povsod sem rekla, da seveda tudi naše delo bi bilo odveč, če ne bi bili ljudje, za katere moramo delati, ampak s katerimi skupaj moramo delati. Obe državi, tako Mađarska kot Slovenija, v zadnjem obdobju preko sistemskega financiranja ustreznih vladnih služb ter preko številnih projektov zagotavljata zelo dobre pogoje za razvoj v porabju. Urejeno je področje vzgoje in izobraževanja, kjer je poskrbljeno za 4 vrtce, 2 dvojezične osnovni šoli in 2 srednji šoli, na kateri obstaja možnost učenja slovenskega jezika. Vlogo ohranitve slovenskega jezika neguje Radio Monošter, pa časopis za porabje in številna kulturna ljubiteljska društva. Nekoliko počasneje od pričakovanj pa je realizacija gospodarskega programa, ker nekako pri podjetnikih na slovenski strani ni dovolj interesa za korak čez mejo. Obe državi v dogovoru namenjata spodbudna sredstva za gospodarstvo in Erika Köleš-Kiss je predstavila mađarski delež pri tem. Mađarska država je zagotovila za 4 leta za 700 tisoč evrov. To se pravi, da od letošnjega leta naprej 4 leta imamo to vsoto določeno. Seveda forinte zaračunano je to odvisno od tečaja evra. Za letošnje leto je to približno 200 tisoč 40 milijonov. Ta denar moramo razdeliti. Moramo razdeliti pomeni, da bo razdelilo Ministrstvo za finance, s tem, da smo v ekipi, katera tako rekoč deli ta denar, tudi mi vključeni, 3 z slovenskega porabja, Martin Ropoš, Karči Holec in jaz sama. Pri predpripravi se sodelujemo z ekipo, katera vodi to delo. In pa tudi pri odločbi, kdo bo in v kakšni veličini dobil podporo. Kot sem rekla, dobijo ene inštitucije ali pa samouprave en večji denar za eno konkretno delo in pa dobijo posamezniki, pripadniki slovenske narodnosti, podjetniki ali pa mali kmeti, ki imajo kakšno delavnico, pa hočejo kaj razvijati ali pa ki hočejo se ukvarjati s poljedelstvom, pa bi nucali kakšne orodje ali pa kakšen traktor in tako naprej. Posebna je zgodba o prometni infrastrukturi, ki jo matična država financira preko sistemskih programov. Za obnove ceste ta denar ne pomeni nič. Iz tega ne bi naredili niti, ne vem, delček porabskih cest, tako da nam so predlagali, da to nalogo enkrat naj pustimo, s tem, da seveda država ima različne programe za obnove cest in naj se javimo na te programe enkrat samouprave, to pomeni, da občine in s tem občine živijo tudi za notranje ceste, ki imajo po vaseh, naprimer cesta na Gornjem Seniku, ki vodi do Tromejnika, je za letošnje leto dobila eno vsoto, ampak ta je dovolj le za 600 metrov in to je 27 milijonov forintov. Torej, seveda treba nadaljevati tudi to,
te različne programe sama tudi poznam. Poznam ljudi, ki delajo s temi programi, komisarja, naprimer, ki je odgovoren za program moderne vasi, madžarske vasi. Torej, če vem, kdo se je javil na kakšen razpis, mu lahko pomorem, seveda. Ena od njenih prioritetnih nalog ter prav tako dveh krovnih organizacij Slovencev v porabju datira v prihodnje leto, ko je na Madžarskem ljudsko štetje. Zadnje štetje leta 2011 ni bilo dobro zastavljeno, zato se bodo potrudili, da bo pri vprašalniku poudarjena dvojna identiteta, tako državljanska kot narodnostna. To nam pomeni eno celoletno delo, lahko rečem, s tem, da moramo vse tiste, ki živimo na Madžarskem in smo slovenskega porekla, drug drugega opozoriti, kakšen pomen to ima, ene prepričati dobesedno in pa seveda s tistimi organizacijami sodelovati, ki bojo vodili ljudsko štetje, da bojo te ljudi, ki bojo štetje vodili, ki bojo obiskali posameznike, opozorijo na dejstvo, da na Madžarskem živijo pripadniki slovenske manjšine in če že živijo, naj se označijo tudi za Slovenca. Upam in trdno upam, da bojo nam ob strani vsi Slovenci, ki živijo tukaj v porabju in kjerkoli na Madžarskem. Naslednje leto bom še imela priložnost, da bom tudi na forumi, tam že skoraj da direktno opozorila, ampak na vseh forumi, kjer se to da preko časopisa, radija, televizije in tako naprej, moramo na to opozarjati naše Slovence. Erika Kjuleš-Kiš, zagovornica Slovencev v Madžarskem parlamentu, je na forumu, ki so se ga udeležili najpomembnejši predstavniki Slovencev v porabju, med drugim generalna konzulka Metka Lajšček, predsednica Zveze Slovencev na Madžarskem Andreja Kovač ter predsednik državne slovenske samouprave Karel Holec, tudi ob koncu poudarila, da je ponos, da si Slovenec, gonila za prihodnost. Leta je pogojena samo zavestjo, da nenehna aktivnost prinaša kvaliteto življenja Slovencev v porabju in na Madžarskem.